Vine, če tako rečem, v knjigi, torej neverjetna sreča, ki se pojavlja v dogodkih Hobita, in pa lahko bi temu rekli kristjani božja previdnost. Mogoče se najprej ustavimo pri njej. No. Ta sreča, mislim, da je notri tudi podatek, kolikokrat se beseda sreča pojavi v Hobitu, več kot 20krat, 25krat. Ta sreča pa ni zgolj neka navadna sreča, neka naključna sreča. Ja, to je sreča, nad katero nekako vseeno bdi Bog, ki ga nikoli ne imenuje, ampak je očitno, da v resnici je. Torej, tako kot so recimo v kakšni tragediji katastrofa, torej najslabša možna reč se v nekem trenutku zgodi, vsi upamo, da se ne bo, ampak se. No, v Hobitu gre za evkatastrofe oziroma antikatastrofe, ko se zgodi najboljše možno v ravno pravem trenutku. Torej, ravno v pravem trenutku pride Gandalf, ravno v pravem trenutku sonce posije, ravno v pravem trenutku, vse se zgodi v ravno pravem trenutku, zaradi česar so tudi Tolkiena mnogi kritizirali, ampak on je pa zavestno tako stvari zasnoval. Kar se vidi tudi iz tega poimenovanja te sreče včasih, ne? Same terminologije. Ja. V slovenščini pač mogoče nimamo vedno primernih izrazov, pa mogoče tudi pri prevajanju ni bilo vedno najbolj posrečeno. Medtem ko v angleščini, v izvirniku je precej jasno, pač, da je to dost, če nekdo, ki hoče, lahko prepozna pač tudi neko božjo previdnost. Božjo previdnost, v tem smislu pač na nek krščanski pogled na to, kdo je tisti ali pa kaj je tisto, kar je zadaj. In pelje zdaj te niti, da se brat tale druščina škratov z Bilbom in Gandalfom ravno na pravo noč znajde v Razendelu in ravno tista ta prava luna, da posveti, da preberejo zemljevid, recimo. Ali pa da jih Gandalf zapusti na prvi pogled v zelo neprijetnih okoliščinah, bi rekli, kje je zdaj ta sreča, ampak se potem kasneje izkaže, da je bilo to dobro. Da je bilo nujno. Ja. Da je bilo nujno, ja. Zanimivo se mi zdi to, da je to kar nekako tako tudi v življenju. Kaj se vam zdi? Recimo, da se kakšne stvari odkrijejo šele kasneje, ko vidimo, zakaj je bilo to dobro. Ne? Dejansko takrat velikokrat tega ne spoznamo. Da je to dobro ujel Tolkien v svojo pripoved. No? S tem, da Gandalfovi prihodi in odhodi